Val kulture. Odprti globus, Going Global, skupinska razstava v galeriji Cankarjevega doma predstavlja umetnost milenijske generacije, ki je odrasla s prehodom iz analognega v digitalni svet. 10 umetnic in umetnikov je prvotno umetniško izobrazbo pridobilo doma, nato pa študij nadaljevalo v tujini. Tam so tudi ostali. V tujini namreč delujejo in so vpeti v mednarodni trg. Zato je tudi naslov razstave namenoma Odprti globus Going Global, pove pripadnica iste generacije, vodja razstavnega programa v Cankarjevem domu in kuratorka Katarina Hergold. Namenoma, ja, ker ti avtori s tem, ko živijo in delujejo v tujini, je svet za njih nekako zelo odprt. Tako v samem premikanju, kot tudi delovanju, kot tudi delih, ki jih ustvarjajo. In s tem smo nekako se tudi odločili za angleški naslov, ki ni čisti dobesedni prevod slovenskega, ker ravno s tem, ko se vedno bolj uveljavljajo ti avtori in so vedno bolj prisotni, nekako nakazujejo, oziroma saj upamo, da nakazujejo smer, v katero bodo šli, se pravi res v nekem globalnem pomenu. Na razstavi so na ogled slikarska dela, prikazuje tudi kiparska in fotografska dela, prostorsko instalacijo, zastopano je tudi področje oblikovanja. Večinoma gre za novejšo produkcijo, v večini no, so dela nastala nekaj v zadnjem letu, dveh, treh nekako. Pri dveh umetnicah pa gre v bistvu tudi za čisto nove produkcije, prvič premierno tukaj v bistvu na tej razstavi. Umetniške prakse avtorjev in avtoric so različne. Različna so tudi mesta, tako v Evropi kot v Združenih državah Amerike. Pogosto se selijo ali pa hkrati delujejo na več lokacijah. Umetnik Jure Kastelic je študij nadaljeval v Veliki Britaniji, trenutno pa deluje v Benetkah. Moje teme se gibajo okoli monetarnih teorij, ekonomije in te postkapitalistične, recimo, realnosti, ki jo živimo, ljudje z inflacijo, davki in podobnimi stvarmi. Tukaj imam 4 slike, vse so večjih formatov, 2 sta iz serije oranžnih slik, ki so vedno nekih podolgovatih formatov. Vedno temeljijo na nekih klasičnih podobah, ki jih potem hočem nekako umestiti v današnji dan in jim dati neko novo vsebino. Katja Fele je po izobraževanju v Ljubljani nadaljevala magisterski študij v Berlinu. Zame osebno je bila odlična odskočna deska študij na akademiji v Ljubljani, slikarstvo, ampak potem sem si kasneje želela še eno bolj, bi rekla, družbeno angažirano in politično podlago, zato sem izbrala prav specifičen študij, ki je eden tudi redkih smeri in ga ponuja ta univerza v Berlinu. Bi pa rekla, da ta selitev v Berlin je nekako tudi bila moja osebna in profesionalna odločitev in jo razumem nekako kot nadgradno svojega dela, svojega življenja in tudi izobraževanja. Katja Fele zdaj že 4 leta živi in deluje v Parizu. V svoji umetniški praksi se osredotoča na slikarstvo in medijsko umetnost. V določenih segmentih pa se ukvarja tudi s tekstilno umetnostjo. Za deli se naslanjam na skrito ozadje strojev in računalnikov, ter na njihovo programsko opremo, ki je uporabnikom na nek način skrita, ampak je bistvena za delovanje računalnika, hkrati pa tudi vpliva na gledalčevo oziroma na naše dojemanje sveta. To so recimo razni pretoki, toki informacij, beleženje podatkov, algoritmi, statistike in tako dalje. Na Dunaju in v Frankfurtu, kjer trenutno živi in dela, je študiral Gašper Kunšič. V svojem delu raziskujem in reinterpretiram osebne ter kolektivne spomine, pri čemer pa velikokrat uporabljam reference iz popularne glasbe in oblikovanja. Naslovi mojih del pogosto izhajajo iz pesmi izvajalcev zabavne glasbe, ki jih poznam iz otroštva in odraščanja, kot sta Helena Blagne in Atomic Harmonic. Ta čustvena besedila v skulpturalnih delih prepletam z vplivi socialističnih spomenikov iz Slovenije in Jugoslavije, ljudske umetnosti, arhitekture ter katoliške ikonografije, kjer reinterpretiram tradicionalne motive in odpiram prostore za nova branja. Kakšen je njegov pogled na umetniško sceno v Frankfurtu? Umetniška scena v Frankfurtu je precej majhna in se predvsem vrti okoli renomirane akademije Štedelšule,
Zdi se mi, da tam se gleda na umetniško sceno kot nekaj zelo internacionalnega. Jana Zornik je študij nadaljevala v Londonu, v Budimpešti in Koldingu na Danskem. Intermedijska umetnica in oblikovalka deluje in ustvarja v Londonu. In ta serija se ukvarja s temo plodnosti, ima v nekem širšem kontekstu, ne samo v kontekstu reprodukcije, ampak bolj v smislu, kako lahko razvijemo naš plodni jaz, kako smo lahko čim bolj plodni, kako v navalu in poplavi nekih mnen in direkcij iz sveta lahko najdemo nek mir notr v sebi in se odločamo, kakor bi se sami radi odločili. To vključuje tudi prerazmišljevanje, se pravi tudi kadar preveč premišljamo. Skozi to serijo uporabljam take simbolične materiale, kot so jajčna lupina in ta jajčna embalaža. Oba materiala varujeta, embalaža varuje jajček, jajček varuje, kar je v jajčku. Hkrati je jajčna lupina zelo en tak magičen material, zato ker spušča noter sam, kar je dobrega in ven izloča vse, kar je slabo in nepotrebno. Tako da nekako sem v tem prostoru zgradila en tak varovalni prostor, nek tak tempel, bi lahko rekli, v katerem so pač razna orodja, ki nam pomagajo prebroditi te situacije in hkrati pač predmeti, ki nas varujejo. Na razstavi Odprti globus Going Global svoja dela predstavljajo tudi vizualna umetnica Katarina Caserman. Vodilo njenega dela je izziv reprezentacije nematerialnega. Meta Drčar, ki se osredotoča predvsem na instalacije, ki so vezane na specifični prostor in vzpostavljajo usporednice med plesom, kiparstvom in arhitekturnim prostorom. Živa Drvarič, ki v svoji umetniški praksi prepleta elemente bivanja, soobstajanja in narave stvari. Eugen Čopi Gorišek, ki trenutno deluje med Italijo in Slovenijo in trenutno svoja dela predstavlja tudi na razstavi v New Yorku, pa na razstavi v Ljubljani predstavlja tri umetniška dela podob z zelo značilnimi nasmeški s kritiko sodobnemu svetu. In tudi umetnika, ki v New Yorku ustvarjata in delujeta, Nana Volke in Dino Kužnik. Sem fotograf in delujem v Brooklynu v New Yorku. Tukaj se predstavljam s serijo Shape by the West in sicer gre za serijo, ki predstavlja Ameriko, kakor sem jo jaz videl, ko sem odraščal v Sloveniji v 90-ih in 2000-ih. In pa kot kontrast temu prikaže tudi mojo aplikacijo za vizo, ki deluje kot neka bolj negativna konotacija celotni seriji in kako uravna to vizualno predstavo Amerike, ki nam jo predstavlja zmeraj kot najboljšo državo na svetu in pa nekaj, kar dejansko se zgodi, ko se treba preseliti. Nana Volke. Moje delo se ukvarja z vprašanjem časa. Na nek način me zanima njegova težava, kako ga dojemamo oziroma njegova nekaka izmuzljivost. Predvsem me pa zanima nek mehanizem, ki ga film uporablja za rekonstrukcijo časa in ustvarjanje nekih dogodkov. Samo da jaz, kljub temu, da tudi začnem svoje delo na filmskih setih, potem v postprodukciji nadaljujem posebej sliko in zvokom. Tako da je to nek tak princip dela, ki mi omogoča, da raziskujem sisteme nadzora, ki so trenutno kar prisotni. Se pravi, na mesto navadnih kamer vstopam čez druge sisteme, ki so manj vidni oziroma opazni in hkrati pač nekak rekonstruiram različne časovne obdobje z različnih kontekstov. Ponavadi gre za nekakšne družbene konstrukte, ki so ali na samem dnu ali pa na nekem vrhuncu, recimo, družbene lestvice. Kako teče čas pri umetniškem delu v Sloveniji in New Yorku, Nana Volke? Ja, mogoče je malo na dvakrat speed up, ne, v New Yorku. Treba je biti konstantno aktiven, nekako plavati tudi takrat, ko je tok proti tebi, ampak v bistvu je pa v bistvu to eno mesto, kjer je res en kup ambicioznih, zelo zanimivih ljudi, ki so vsi prišli z neko noro idejo in jo hočejo sprobati. In v tem smislu mi nekako zelo odgovarja kot nek prostor, ki spodbuja moje delo naprej in nekako preprečuje, da bi kakorkoli stagnirala. Razstavo šestih umetnic in štirih umetnikov na skupinski razstavi Odprti globus Going Global si lahko v galeriji Cankarjevega doma v Ljubljani ogledate do 28. novembra.